No, jedno jutro, predvsem, jaz pa znal, da sem bil mal spal, ker sem komi čakal ta dan, da bo z Andražem snimala spet za Božička in poseben video. Imela bo tudi nekaj skritega gosta, ki ga bo pokazala lihma kasneje. Zdaj me pa čaka ena zanimiva naloga, da vse tu za mana spakiram v Mazda, ki nima lih največji prtlaženka, ampak jaz mislim, da mi bo ratalo vseeno. A pa če ste mislili, da je tu malo stvari, v bistvu ni, to so vsi kalendri, ki so jih dobila in bodo zdaj šli naprej, smrika, lučke, darila, božičkova oblika, okraski, edina tabula, ta pa našla z nama. Evo, narejen. No, zdaj je vaje ti prevzel Andraž, se je pridružil. No, se smeti ponudil, da vozim, ampak z veseljem, ja. Zdaj pa greva mi dva v karting center Celje. Ima itak oba ful rada gokarde, tako da danes se obeta neki res, res dobrega. Zabavno, predvsem zabavnega, neč keš na hudega dirkanja, ampak bo pa zanimivo predvsem za vse ostale. A si že povedal, da ima enega skritega gosta? To sem povedal, ja. Si povedal, sem. Ne bova še povedala kdo? Ok, se bote videli, oziroma najbrž bote tudi po naslovu že sklepali. Pa najbrž si lahko predstavljate, že po lanskih uspešnicah. A pa te kaj strah? Ne. Ne, pa kar, ker jaz včasih ratam ful tekmovalen in tle pač 100% vem, da nimam šans. Tudi jaz ne. Ampak bomo videli, sej, kako že pravijo poraženci, važno je sodelovati, ne zmagati. Zdaj lahko to lažimo že vnaprej. Ja, kar pokaži, da jaz največ stvari nosim ti. Jaz vam smrika, tako da tu je tudi precej, se meni zdi. Zdaj smo prišli do Celja, karting centra Celje, v Celju. Celjski sejem. Celjski sejem. Ta je on ta pa kritik, da je ful dober, ko mi čakava. Zdaj pa po moj ste malo ljudi ta že skritega hosta. Evo ga mojstra. Mama me ubija, če kaj razbijam, tako da. Aj, niste še nikoli nobenega videli v karting centru smrekco okrašovati. Tako da to je prvič. Jaz bom pa pripravil v bistvu darila za naš izziv današen. A so bila tako pridna, da bo kaj daril tudi tukaj pod smrekco? Ja. Super. Kaj češ lepšega? Ti imaš pa kar dosti izkušen že s tem krašenjem, eh? Vsak let. Mi dva zdaj tukaj postavljava te darila. Za naš izziv, ki boste videli pa v tistem ta glavnem videu, oziroma ste ga že videli. In mislim, da bo to kar zahtevno, ker so kar tako, lepo skriti. Še smrikca je končana, lepo okrašena, tudi balončki, lučke, pa ta šala kol. Dak te bdila čudeže tudi pri lučkah na gokardu. Ale gokard bo po moje tako najlepši gokard, kar jih je kdaj videl Celje. A niso dobre lučke. Celo so res dobro spanirala. Ampak... To moja lepška do Kopra pa Ljubljan. Ja, lepša. Ampak to zdaj še ni vse. Zdaj je v bistvu čas, da se še mi malo krasimo. Ja. Ok, sej, to ste že videli v prejšnjem videu. Tako da, to je res samo en behind the scene, tako kaj Primo že povejo. In v bistvu sva res hvaležna, da lahko ustvarjajo v bistvu tako vsebino in da nam je na voljo danes vse to. Tako da res še enkrat hvala. Zdaj smo postavili še te oblekce, božičko, zdaj pa dodma, kak tam zgleda vse skupi. Pa pravi, najlažje pa posneta, ne? Tak zgleda pa navad, kadar se kaj snima. Rok pa Andraž, da si že lahko pogledala pruha, ki sta postavila te škatlice, jaz pa ne. Ja, zdaj pa je navrst, da še Primož pogleda, kako zadeva zgleda. Ena je tukaj. Pa da si v bistvu zamislja svojo taktiko, kako bo on to napadil, kako bom jaz, kako bo Rok.
v glavnem, ful dober. Moram pa povedati, da še noben od naju ni bil tukaj na tem kartingu, tako da proga nam je čist tuja. Pa že tako ponovati jaz rabim ful dolg, da se navadim kakšno linijo, tako da danes bo kar zanimivo. Sploh pa še s tem izzivom, ki ga imamo. Ja, fajn bo, luštno. Da se vsako. Nimam komentarja. Po moje. Vse aplike se ponaročilo na rene, tako da... Svet tak, tajem. Sani se ogrevajo po jelenčki. Tisti video, za kjer to snimala, ste najbolj še videli, zdaj vsi. Tako je pa, kaj treba se postaviti. Ja, da pridni ostane najdlje. Vse je hitro bilo, vse skupaj. Ja, res so se ful zabavala, tako da še enkrat hvala Rok Turk, ki si si vzel čas. Upam, da še kdaj kaj dobrega posnamemo, ker očitno nam kar vsak let rata nekaj zanimivega. Mislim, še večkrat na let upam. To je to v bistvu, zdaj gre pa na kosilo, ne? Oh, ja.